Meditacija za odpravljanje strahu, tesnobe, anksioznosti, skrbi in strahov. Dobrodošli v vodeni in zdravilni meditaciji. Skupaj odpravimo vse nepotrebne ter neprijetne občutke, vso tesnobo, anksioznost, v strah ter skrbi, ki nas pestijo v našem vsakdanjem življenju. Po meditaciji se bomo počutili bolj sproščeno, in seveda občutili bomo svobodo, lahkotnost ter mir. Dvignila se nam bo naša zavest in naše zavedanje. Osebnostno bomo zrasli ter tako odkrili boljšo verzijo samih sebe ter se začeli brezpogojno ljubiti. Le kdo si ne bi tega želel? Zavedajmo se, da je strah le misel in da brez misli sploh ne obstaja. Ko začutimo strah, se ga ne bojmo, ter se ne bojujmo z njim, ne dajemo mu svoje energije ter pozornosti. Preprosto ga le ozavestimo ter sprejmimo. Takrat le dihajmo ter ga mirno spustimo, da gre dalje. Ne dajemo mu svoje pozornosti ter svoje energije. Varno ga spustimo, da gre. Vsi se lahko tega naučimo. Vsak dan nam bo šlo bolje in bolje. Poskusimo. Uspelo nam bo. Udobno se namestimo. Poiščimo položaj, ki nam najbolj odgovarja. Počasi in nežno lahko zapremo oči. Krat globoko vdihnimo ter izdihnimo, vsak v svojem ritmu. Poskušajmo svoje telo čim bolj sprostiti in umiriti. Varni smo, vse je v redu. Le dihajmo ter se sproščajmo.
Začutimo toplo energijo, ki se širi po našem telesu. To je prijetna energija, energija ljubezni in miru. To je zdravilna energija, ki nas zdravi in osvobaja. Le dihajmo, dihajmo ter zaupajmo. Vse je v redu, varni smo. Ta zdravilna energija zdaj preplavlja naše telo. Širi se po naših nogah ter potuje navzgor proti našim organom. Obsvetljuje vse naše organe. Zdravi vse naše organe. Ta zdravilna energija zdaj preplavlja naše telo. Širi se po naših nogah navzgor. Potuje po osrednjem delu našega telesa. Obsvetljuje vse naše organe ter jih zdravi. Razširi se na zgornji del našega telesa. Potuje po naših rokah. V spodnji in zgornji del našega telesa sta obsvetljena s to čudovito in zdravilno energijo. Energijo, ki zdravi ter čisti naše telo. Ta zdravilna energija potuje po našem vratu. Vse do naše glave. Zdaj je celo naše telo preplavljeno s to toploto, s to zdravilno energijo ljubezni. Celo naše telo žari. Vsaka celica na našem telesu je preplavljena zdravilno energijo. Vsi organi so obsvetljeni z njo. Po naših žilah se pretaka ta zdravilna energija. Še bolj začutimo to toploto. Začutimo to zdravilno energijo ljubezni. Začutimo ta mir. Začutimo to osvoboditev.
tako lepo in prijetno nam je. Popolnoma žarimo. Obdani smo s to toploto, obdani smo s to zdravilno energijo. Naredimo globok vdih ter počasen izdih. Zdaj si pa zamislimo, kako se čistijo tudi naše misli. Kajti prav naše misli so tiste, ki ustvarjajo ter kreirajo naše življenje. Zdaj je čas, da se osvobodimo vseh slabih ter nekoristnih misli. Zdaj je čas, da vse misli, ki nam ne koristijo, odpustimo, da jih pošljemo stran v nebo, kjer se bodo transformirale v dobre, v take, ki nam bodo koristile ter nam prinesle mir ter lepe in prijetne občutke. Zdaj si le vzemimo čas ter pošiljajmo stran vse tiste slabe ter nekoristne misli, ki nam spuščajo našo vibracijo. Misli, ki nam ne prinašajo lepih ter prijetnih občutkov. Zdaj odpustimo vse skrbi. Vse neprijetne občutke. Vso tesnobo. V strah. Anksioznost, vse simptome paničnih napadov, ter vsa čustva, ki so povezana s tem. Odpustimo zdaj vse to, kar ni dobro za nas. Osvobodimo se zdaj tega.
zakaj bi vse to še vedno nosili s seboj? Zakaj bi se še vedno s tem obremenjevali ter mučili sami sebe? Ni več potrebno. Osvobodimo se zdaj vsega tega. Odpustimo zdaj vse to. Varno je zdaj vse to pustiti. Varno se je osvoboditi. Le čistimo ter se osvobajajmo. Dihajmo ter pošiljajmo stran vse slabo. Dajmo, osvobodimo se zdaj vsega tega. Le dihajmo, dihajmo ter se čistimo. Hvala, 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 ker smo se očistili vsega, kar ni bilo dobro za nas. Hvala.
kako se ta trenutek počutimo. Kako se počutimo, ko smo odvrgli vse, kar ni dobro za nas? Ozavestimo ta trenutek. V sebi zdaj čutimo varnost, v sebi zdaj čutimo zadovoljstvo. Preplavljeni smo z lepimi ter prijetnimi občutki. Smo popolnoma mirni in sproščeni. Smo popolnoma osvobojeni. Lepo in prijetno nam je. Še bolj začutimo toploto na svojem telesu. Začutimo to zdravilno energijo. Kot bi nas objemali sončni žarki, ki so raztopili vse te naše skrbi, vse te neprijetne občutke, vso tesnobo, v strah, stres ter vsa neprijetna čustva. Lepo in prijetno nam je. Ta topla in zdravilna energija obdaja celo naše telo, ter nas še bolj napaja z ljubeznijo in mirom. Vdihnimo in izdihnimo. Vse skrbi, v strah, tesnoba, simptomi paničnih napadov ter vsi neprijetni občutki ne obstajajo več za nas. Niso več del nas, ter nimajo nobene veze z nami. To so naša preteklost.
smo popolnoma svobodni, lahkotni, osvobojeni ter mirni. Tako zelo lepo in prijetno nam je. Naše telo je popolnoma sproščeno. Naše telo je osvobojeno. Naše telo je mirno. Naše misli so prijetne. Naše misli so lahkotne. Naše misli so lepe. Smo popolnoma varni in prav je tako. Ko bomo ponovno v sebi začutili kaj slabega, se le spomnimo, da smo mi sami ustvarjalci svojega življenja, da smo mi sami, ki smo si ustvarili vse te misli, ter da se zmoremo vsega tega tudi osvoboditi. Le mi sami smo tega sposobni. Le mi smo tisti, ki se lahko vsega tega osvobodimo. Nikdar ne pozabimo tega. Naredimo globok vdih in globok izdih. Počasi se zavedamo svojega telesa. Zavedamo se prostora, v katerem se nahajamo. Pomigamo s prsti na nogah ter se rahlo pretegnimo. Zavedamo se svojih prijetnih občutkov, ki smo jih dobili pri tej vodeni meditaciji. Zavedamo se, česa vsega smo sposobni. Smo
smo popolnoma varni, osvobojeni ter mirni. Zdaj je čas za nov začetek. Hvala, hvala, hvala.